Pozdravljeni. Za razvoj demokracije v Sloveniji ustanovitev dveh novih strank minuli konec tedna seveda dobra novica, če boste delovali v skladu z ustavo in zakoni, če boste znali prispevati k civiliziranemu demokratičnemu dialogu in tudi, če boste znali nagovoriti tiste, ki so se iz različnih razlogov odpovedali sodelovanju v volilnem procesu. Skratka, če imata zdravilo za volilno abstinenco, ki je v Sloveniji skrb zbujajoč pojav. Pred pogovor s predsednikoma novih strank si oglejte prispeve kolegice Nuše Baranja o čedalje večji gneči v slovenskem političnem prostoru. Več spoštovanja mamin očetov, več otrok, više plače, više pokojnine. Zato se bodo zavzemali v novi stranki Glas za otroke in družine. Obrazi so že znani, pozivali so k zavrnitvi družinskega zakonika, ter bili proti popolni izenačitvi pravic istospolnih in raznospolnih parov. Da bodo nagovarjali predvsem volivce desnice, kar desno-sredinskim strankam prinaša priložnost, je prepričan Igor Pribac. Da bi morda lahko zmogle sestaviti samostojno vlado. Zlasti to zbuja verjetno to upanje SDS-u, ki bo morda na ta način lahko pritiskal na NSI, ki, kot vemo, v zadnjem času noče pristati na vlogo podrejene stranke. In kljub nekoliko napetim odnosom med desno-sredinskimi strankami, se bodo morale te, bolj kot odžiranju glasov druga drugi, posvetiti lovu na glasove tistih, ki še ne vedo, koga bi volili, ali pa v tem trenutku sploh ne bi šli na volitve. Takih pa je, kot kaže ankete, skoraj polovica. Tisto, kar vidimo na desnici, je, da je predvsem po mojem velikih težavah Ljudska stranka, ker sta iz nje nastali že dve novi stranki. Na eni strani vidimo Kangler v Mariboru, zdaj je nastalo še to gibanje, ki ga ustanavlja tudi nekdani član SLS-a, zapustili so jih tudi nekdani pomembni politiki, kot sta brata Podobnik. Zaradi dogajanja v svetu, v Evropi in tudi pri nas pa bodo novo priložnost iskali tudi že znani zagovorniki populističnih idej in evroskeptiki, pravi Pribac. Je Jelinčič od vsega začetka bil proti Evropski uniji in zdaj, ko se ta barka nagiba in zajema vodo, je seveda napočil njegov čas. Pričemer Jelinčič lahko seveda pove tudi to, da sam ni nikoli sprejemal vladnih odločitev, da ni del torej tistih, ki so zakrivili stanje, v katerem smo. Razočarani nad politiko v zadnjih 26 letih pa so tudi v novi stranki Reset. Njen predsednik pa je zdaj že nekdani predsednik sindikata delavcev migrantov. Ne gre za stranko profesionalnih politikov, gre za stranko navadnih ljudi, ki bo tudi delala za človeka, pravijo. Bazen nezadovoljstva je velik in če bodo zaigrali na te strune in jih na nje pravilno brenkali, imajo možnosti. Seveda, morali bodo znati artikulirati svoje glasne zadovoljstva. Ni enostavno narediti resne stranke, sploh ta je še relativno interesna, to ljudje vedo. Medtem pa je levo od sredine vse za zdaj še bolj mirno. A smo že vajeni, tam so se stranke, ki so na to dobile celo največ glasov, ustanavljale le nekaj tednov pred volitvami. No, odmevih želim dobro večer dvema predsednikoma dveh najmlajših slovenskih političnih strank. V našem mariborskem studiu je dr. Martin Ivec, stranka Reset, v ljubljanskem pa gospod Aleš Primc za otroke. Lepo gospod Primc, 38 točk vaše programske deklaracije je znanih že skoraj da leto dni. Vaših 36 točk programa, dr. Ivec, je precej novejših. Obsegajo različne teme, nič pa ni govora o varnosti, pa tudi ne o vašem odnosu do Evropske unije. Kako bi vi opredelili vašo stranko? Ste evroskeptični ali recimo temu Evropske unije bolj prijazni? Poglejte, naša stranka si naredi mnenje na podlagi mnenja vseh članov stranke. To pomeni, članom stranke se predstavijo argumenti in proti argumenti glede določene zadeve in potem, kako ljudje odločijo, tako zavzame tudi stranka stališče. Na nek način želimo neposredno demokracijo uvesti v glasovanje v stranki. Ampak lahko recimo poveste vaše osebno mnenje, predvsem glede odnosa do Evropske unije? Ja, pogledajte, jaz mislim, da nobena izolacija ni v redu. Mi moramo ostati v Evropski uniji, tukaj imajo priložnost naša podjetja, tukaj imajo ljudje priložnost delati in izolacija pri drugih državah se vidi, kako nazadujejo. Gospod Primc, kako bi vi odgovorili na vprašanje, ste evroskeptična stranka ali recimo naklonjeni Evropski uniji? Najprej mi dovolite, da čestitam gospodu Ivecu za ustanovitev stranke, za ta pogum, ki je potreben, verjemite mi, za kaj takega. In tudi, da se mu zahvalim za sadnje govo dosedanje prizadevanje, pri katerih je pokazal veliko poguma, veliko organizacijske sposobnosti in verjamem, da bo
zelo resen igralec na naslednjih volitvah. Kar pa zadeva Evropske unije? Poglejte, Evropska unija je nastala kot odgovor na drugo svetovno vojno. Sedaj se je pa zgodilo to, da Evropska unija nima praktično nobenih voditeljev, je zbirokratizirana, draga in nesposobna odgovarjati izzivom časa. Seveda, smo za Evropsko unijo, vendar drugačno, cenejšo, manj zbirokratizirano, bliže ljudem. Gospod Primc, v programu ste zavezano krščansko-socialnim koreninam dr. Janeza Evangelista Kreka, ki je cimo tudi vaš politični vzornik. V programu govorite o pomenu državne lastnine, ki je aktualna tema v Sloveniji. Bi se v stranki zavzeli recimo za prodajo Nove Ljubljanske banke, o kateri se zdaj toliko govori, ali Telekoma, o katerem se bo morda v času, ko boste morda v državnem zboru? Dr. Janez Evangelist Krek je celo življenje zbiral, da je vzpostavil slovenski bančni sistem na zadružni osnovi. In jaz ne bi imel srca, da bi največjo slovensko banko prodal tujcem. Doktor Ivec, kakšno je vaše vprašanje recimo do prodaje državnega premoženja? Tudi o tem v programskih točkah kaj dosti ne govorite. Ja, moje osebno stališče je, da državne inštitucije in banke služijo temu, da se iz njih krade, da nihče ne odgovarja. Če bi bili pravi ljudje na teh mestih oziroma če bi se sprejela takšna zakonodaja, ki bi to preprečevala, bi verjetno želeli si, da ima Slovenija tudi perspektivna podjetja in banko. Če pa se bo naprej tako iz bank kradlo državljano, potem pa je bolje, da jih damo tujcem, ker ti sigurno ne bodo gledali ljudi, ki posojajo slabe kredite. Še eno recimo zelo aktualno vprašanje. Drugi tir, imate v stranki že izoblikovano stališče do pomena drugega tira in seveda zlasti o tem se krešejo mnenje v trenutnih političnih strankah, tudi na oblasti, kako do tega drugega tira priti? Glejte, jaz sem znanstvenik, jaz vedno gledam argumente, proti argumente, želim dokaze, preden da si izoblikujem mnenje. Jaz ne verjamem na besedo nekomu, ki mi predstavlja samo eno plat resnice, da bi si lahko izoblikoval mnenje o drugem tiru, bi mogel videti dokumente, zakaj je to dobro, zakaj je to slabo. Treba je videti, v kolikih letih se bo ta investicija povrnila, kako se bo nadzorovalo, da se ne bo to preplačalo, tako kot je bilo v primeru TEŠ6 ali avtocestnega križa. Tu je ogromno vprašanj in lahko si človek ustvari mnenje, ko pozna vse dejavnike. Ni pa zaželjeno, da se nekaj odloča na pamet, ko se mu predstavi samo ena plat resnice. Gospod Primc, vaš odnos do drugega tira. Ja, dovolite, da se navežem na odgovor gospoda Iveca v zvezi z Ljubljansko banko. Strijem se z njim, prepreči je potrebno kraje iz Ljubljanske banke, ampak zato, ker ima krava uši, je ne bomo ubili, je ne bomo prodali, ampak jo bomo otrebili uši in to je naš trden namen. Kar se pa tiče drugega tira, se pa popolnoma strinjam spet s gospodom Ivecom. Vladni predlog, ki je na mizi, ne odgovarja na ta vprašanja, na katera je, ki jih je postavil gospod Ivec. Se pravi, v kolikem času se bo investicija pokrila, od kje bodo viri, ali kakšne so tveganja pri tej trasi. Mi moramo vedeti, po vladnem predlogu bi šlo 20 km tunela po kraškem terenu, kjer se ne ve, koliko jam je notri, koliko podzemnih viaduktov bo potrebno narediti in tako naprej. Tako da jaz obžalujem, da vlada ne pristaja in ne dovoli javne razprave o tem vprašanju, bi si želel, da ta vlada odloži to vprašanje drugega tira in ga prepusti naslednji vladi, ki bo v dialogu s strokovnjaki našla prave rešitve, da se ta projekt ne bo dejansko ponovil v kot smo ga že videli pri TEŠ6. Ja, v strankarski politiki je v medijih čas zelo omejen. Še eno vprašanje za oba. V zdravstveni politiki sta si programa oziroma programska dela obeh novih strank dokaj sorodna. Čeprav razumem, ste, gospod Primc, v vaši stranki sorazmerno skeptični do tega, kako se upravlja javni zdravstveni sistem. Zavzemate se recimo konkretno za več koncesij zasebnim ordinacijam in bolnišnicam. Kaj pa zdravstveno zavarovanje? Mi smo za javno zdravstvo. Se pravi zdravstvo, ki ga bomo bili deležni lahko vsi državljanke in državljani. Ampak to pa ne pomeni seveda, da je nujno to zdravstvo tudi vse v državnih rokah. Mi vemo, da že sedaj mnogi naši državljanke in državljani gredo tudi k zasebnikom in z napotnico, ki ni treba plačati. Se pravi, jaz mislim, da je nujno potrebno, da govorimo o dostopnosti zdravstva, ne pa nujno, kdo je lastnik ordinacije, v katero gremo, če gremo seveda lahko z napotnico. Je pa ključni problem slovenskega zdravstva, da se v njem
mnogo preveč krade. In tudi v slovenskem zdravstvu bo potrebno odstraniti pijavke. To je tudi eden od naših trdnih ciljev. Doktor Ivec, vi delate v Avstriji v zasebni ambulanti. Kakšno je vaše stališče do slovenskega zdravja? V programu vaše stranke je govor o tem, da želite omejiti oziroma izničiti monopol javnih zavodov v zdravstvu. Kako si predstavljate po vaše prihodnost slovenskega zdravstva? Poglejte, prihodnost slovenskega zdravstva si predstavljamo tako, da lahko pacient izbira, komu se bo šel zdraviti. S tem se nagradi zdravnika, ki bo pacienta zdravil. In če odpre ta zdravnik osebno ordinacijo in je dober, je prav, da lahko pacient izbira, da gre k njemu, da to država povrne to storitev, ker vsak državljan plača v zdravstveno blagajno. S tem, ko bi se tako odprl trg, bi se tudi preprečilo preprodaje medicinskih pripomočkov in zdravil, ki se trenutno dogaja samo zaradi tega, ker imamo monopol pri zdravstvenih storitvah. Tega zasebniki ne preplačujejo medicinskih pripomočkov ali zdravil, ne stavkajo. Pri nas pa je skoraj vsaki tretji mesec stavka zdravnikov, želijo visoke plače. Vsi zdravniki so enako plačeni, čeprav eni zelo dobro delajo in bi si zaslužili več, drugi pa ne delajo toliko in bi si zaslužili manj. In prav je, da tisti, ki menijo, da so sposobni, da lahko grejo na svoje, zakaj se jim ne pusti, da odprejo svojo ordinacijo, zaposlijo svoje ljudi, to vse sami plačajo, to nimamo mi državljani stroškov, nima država stroškov in potem edini strošek, kaj bi ga imela država, je to, da mu povrne storitev, ki jo je izvedel pri državljanu. In tudi evropska direktiva določa, da lahko slovenski državljan se zdravi, kjer se želi, lahko se gre zdraviti v Avstrijo in mu država pri privatniku in država to njemu povrne in tale privatnik v Avstriji nima koncesije, če bi pa se zdravo pri slovenskem zasebniku brez koncesije, bi pa mogel storitev plačati sam. Jaz mislim, da je to takšna neumnost in v naši zakonodaji je polna neumnosti. Ja. Preprečuje se slovenskemu delavcu, da bi se razvil, medtem ko se tujcu dovoli, da vodi ordinacijo. Doktor Ivec, Riset, gospod Primc za otroke, dva torej nova predsednika novih strank. Govorili smo predvsem o zadevah, ki niso v vaših programih. Seveda boste zagotovo o programskih točkah lahko veliko govorili še v nadaljevanju političnega boja. Skratka, kakršnekoli barve ste, želim vam predvsem veliko politične modrosti. Te žal Sloveniji enako precej primankuje.